You're so nice and you're so smart. You're such a good friend, I have to break your heart. I'll tell you that I love you, then I'll tear your world apart. Just pretend I didn't tear your world apart. Dad? What? Dad, either I just peed my pants or Or? Dober dan, iz ljubljanskega studia 137, to je Kinotožje. Tokrat premerimo sveži komediji Juno ter King of California. Juno že poznate, ljudje jo imajo radi, prav zdaj je v naših kinih, bila pa je tudi nominiranka glavnega Oskarja. Kralj Kalifornije je od lani, Kolosej ga je spregledal in res mu manjka par koleščkov, ga pa vodita nalezljiv optimizem in zanimiv igralski par. Vprašanje je, če bi bila Juno pol tako uspešna brez Ellen Page, ki liku podjetne najstniške nosečnice pusti izviren pečat. Drobno igralko smo do zdaj dobro spoznali v trilerju Hard Candy, kjer je bila pa res še otrok in kjer se je prav boleče poigrala s pedofilom, ki je očitno preslišal, da se strup hrani v malih flaškah. You have a new girlfriend, it's not as if I don't like you, it just makes me sad whenever I see it. Iz prepovedanega sadeža je Ellen Page obdržala rdečo jopico s kapuco, namesto maščevalnosti pa jo prevevata nesebičnost in optimizem. Ne iztirje niti nosečnost pri 16, ampak poišče ljudi, ki sami otrok ne morejo narediti, bi pa z veseljem imeli kakšnega. Če si film zasluži samo eno nagrado, potem je dobil pravo, Oskarja za scenarij Diablo Cody, ki je prepojen z inteligentnim klepetanjem in je pozoren na vse like. Vsi so živi in se razvijajo, njihove ideje pa nasitijo in ostanejo v ušesih. Zatorej bodimo od zdaj pozorni na to ime. Diablo Cody. Have you considered that? No, I guess not. What is your job title exactly? I'm an ultrasound technician, ma'am. Well, I'm a nail technician, and I think we both ought to stick to what we know. One soda. 12 ounces. 50 cents! Sold. It's been a pleasure frequenting your establishment. Michaelu Douglasu je očetovo ime gotovo pomagalo na začetku kariere. Proslavil se je že kot producent Oskarjevega zmagovalca 1975 leta nad Kukavičjim gnezdom. Nakar je nanizal par igralskih predstav, s katerimi je celo presegel očeta Kirka. Mnogim bo ostal v spominu kot Gordon Gekko iz Stonovega Wall Streeta, grabežljivi mešetar, ki bi z enim govorom prepričal še Dalajlamo, da je pohlep dobra stvar. Ampak a se ni mogoče Michael Douglas najbolje odrezal v asfaltnem trilerju Falling Down, kjer se kot razjarjen državljan z luknjo v podplatu, ki je mu eni roki in torbo mitraljezov v drugi, nameri pešake čez mesto, da bi presenetil odtujeno mu hčerko. I'm the bad guy? Yeah. Naked Chinese guy is fucking amazing. Naked Chinese guys? Jesus Christ. Don't people go to hospitals to get better? To so bili časi. Časi, ko je Joel Schumacher delal še dobre filme. Ampak tudi o Michaelu Douglasu se zadnje čase ni dosti govorilo. Zdaj pa je nekako ponovil lik prostopadajočega psihopata, ki je prepričan, da ni moten on, ampak da se je zmešalo vsem drugim. Samo da kralj Kalifornije ni patološki primer, ampak je le psiho. Hiperaktivni in manično-depresivni ločenec, ki se je vrnil zdravljenja, da bi poskrbel za mladoletno hči, njegov največji zaklad. Oh, shit! Charlie? You okay? I'm fine. Stop! Stop! What are you doing? Do you have to do this right now? The stars are in a perfect position. They won't be like this for another year.
Kralj Kalifornije naj bi predeloval Shakespearov vihar. Ojej. A boste zaman čakali na duhca Ariela in drugo čaranje? Pravzaprav pa je zanimivo oprezati za sorodnimi elementi, kot sta naprimer razmerje očeta in hčere ter njegovo prizadevanje, da bi položil dobre temelje. Michael Douglas ne smeji do solz, Evan Rachel Wood pa je itak vedno dobrodošla. Preverite, a ne pričakujte več od lahkega, toplega obroka. This is for you. Tu vprašanje se postavi, kako nemudoma do kralja Kalifornije. Nimajo ga niti knjižnice, ne ETV, ki ga bom mimogrede improvizaje reklamiral. ETV, kako si dober, ETV. Tako da nam res ne preostane drugega kot download. Saj ne, da je to prav, ampak narobe svet pa tudi ni. Razmišljajte in uživajte. Nasvidenje iz ljubljanskega studia 137, to je bilo Kinotožje. Parents have this advantage over us. We want to believe in them. And when we don't believe in them, we still just want to be with them. Observa que acá la distancia de este punto al otro punto